Ela pozdravljeni, Rok z vami, dobrodošli v novem videu. Danes bomo govorili o tem, kako smo za enega naročnika, v tem primeru največja kobilarna v Sloveniji, kobilarna Lipica, fotografirali hrano za njihovo restauracijo. V tem videu vam povem par trikov, kako se tudi vi lahko lotite takega projekta. Preden začnete sploh fotografirati, dajte si narediti plan dneva, kako boste fotografirali. Dajte si vzeti 5 minut časa, sprehodite se po restauraciji, pogledajte, kje boste naredili najboljše fotke. Tako da imate nek glavni motiv, ki so seveda v tem primeru krožniki, jedi, in seveda zelo pomembno tudi ozadje. Ko imate vse to zbrano, dajte pogledati, v kateri smeri boste fotografirali. Svetujem vam, da fotografirate tako, da zunanja svetloba nima vpliva na vaše fotografije, kajti če boste fotografirali več jedi, se bo svetloba tekom časa spreminjala in zna biti, da boste imeli probleme na fotografijah kasneje v postprodukciji. Na to si vzemite čas, da pravilno osvetlite vaše krožnike. Dajte si vzeti nek predmet ali pa celo že nek krožnik, ki je fake pripravljen, dajte si ga postaviti na mizo in dajte ga pravilno osvetliti. V našem primeru smo uporabljali Octabox z gridom, zato da smo svetlobo bolj koncentrirali na eno mesto in nismo osvetljevali okolice, pa tudi sence so bile malček bolj ostre, kot bi bile, če ne bi uporabljali grida. Seveda vse to zato, da smo dodali malček dramatičnosti k fotkam, da niso preveč flat. Ko imamo postavljeno glavno luč, se začnemo ubadati z ozadjem. V tem primeru smo imeli eno dolgo mizo v ozadje in eno stalažo, na katerem so bile steklenica vina, ker pa je bila želja naročnika, da ne preveč pokažemo tistih steklenic vina, smo mogli vse skupaj malček zakamuflirati. Uporabili smo malo bolj odprto zaslonko, ozadje pa osvetlili z eno dodatno lučjo, zato da so kozarci na mizi zažareli, in dve dodatni luči, ki so osvetlile polico. Poleg tega smo uporabljali pa še eno kontraluč, ki je dodala malček tistega warm feelinga, zato smo uporabljali dve različne temperaturi, kar se barv tiče. Ozadje smo osvetlili z 2700 kelvini, hrano pa smo osvetljevali z 3600, torej ozadje bolj toplo, hrana pikico malo bolj hladna, zato da smo dobili ta kontrast in globino na fotografiji. Kar se tiče nastavitev fotoaparata, seveda čemo najbolj čisto fotografijo, zato se držimo čim nižjega ISO-ta. Čim nižji ISO pomeni čim bolj čista fotografija. Tukaj smo uporabljali zaslonko 4,5 do 5,6, odvisno od krožnika. Še vedno dovolj odprto, da se ni videlo steklenic v ozadju, ampak dovolj zaprto, da je bil cel krožnik oster in seveda temu primerno smo na to nastavili še zaklop. Časi so bili malenkost daljši, zato sem uporabljal pri fotografiranju samosprožilec na 2 sekunde. Tako da sem postavil kader, stisnil samosprožilec in fotografija se je čez 2 sekunde sama naredila. To sem pa naredil zato, da sem se izognil vsem tresljajem, ki bi jih naredil, če bi direktno pritiskal na gumb za fotografiranje. Skozi fotografiranje so se pokazali tudi želje po bolj dinamičnih fotografijah, naprimer zlivanje olja na jedi, zlivanje juhe v krožnik, posipanja popra in začimb po jedeh. Jaz sem si nastavil tukaj čas zaklopa kar na 1,250. Temu primerno pa smo seveda kasneje dvignili ISO. ISO pri mojem fotoaparatu uporabljam Canon R5, lahko dvignemo zelo visoko, preden nastane fotografija zrnata oziroma preden ima šum, zato tukaj se nisem preveč sekiral pri tem, ali bo fotografija dovolj kvalitetna. Preden smo začeli fotografirati, smo mogli poskrbeti še za dekoracijo in sicer za vsak krožnik malček drugačno, zato je pa poskrbela njihova aranžerka. Toplo vam priporočam, da če imate možnost, dajte najeti tretjo osebo oziroma nekoga, ki je specializiran v to, zato da vi ne zgubljate časa s tem, ampak se posvetite samo fotografiji, kadru, ki bi ga radi imeli, vse ostalo pa poskrbi ta aranžerka oziroma aranžer, vi samo poveste, kakšne želje bi imeli. Seveda je to tak organski proces, tako da tukaj se vključi tudi naročnik, ki pride pogledati in pove svoje mnenje, kaj mu je ok, kaj mu ni ok. Seveda pa je zelo dobro, da vi kot profesionalci to priporočate, kaj je boljše na fotografiji, kaj ne. Hkrati pa upoštevate tudi njegova želja. Dajte biti pozorni, da ne pretiravate z dekoracijo oziroma z različnimi pribori in dodatki, ki jih na to gostje pri samih jedeh ne dobijo. Ker če ne, kaj se bo zgodilo? McDonald's se bo zgodil. Vidite na reklamah za McDonald's je hamburger taki, ko ga greš iskat, pa je taka p***ja, mičkena.
se okopneč. Tako da, dejte res poskusiti biti čim bolj realne, zato da bojo goste na to zadovoljni s tem, kaj so dobili in kaj so videli na sliki. To je bilo na kratko o tem, kako smo oziroma kako lahko tudi vi sami fotografirate hrano za različne restauracije. Če vas zanima še, kako se take fotke editira v postprodukciji, dejte se naročiti na moj kanal in ne zamuditi videa tudi o tem. Dejte se doma poigrati, dejte si skuhati dobro večerjo ali pa kosilo, dejte si postaviti mizo, luč, osvetlitev, background si postavite oziroma ga pravilno postavite, osvetlite in poigrajte se s fotoaparatom, kajti vaja dela mojstra. Če imate kakšno vprašanje, dejte vpisati komentar. Če boste v kratkem fotografirali, lahko mi pošljete fotografije na moj Instagram, na Facebook ali pa celo na mail, kamorkoli in da vidim, kaj tudi vi ustvarjate. In če bi takih vaj želeli še več, dejte me podpreti z nakupom spletne kave. Linke do nje najdete v opisu tega videoposnetka. Dejte se naročiti na moj YouTube kanal, dejte like, če me je všeč in pomagajte mi s tem, da naredim še več videov za vse vas. Rok sem bil z vami in se vidimo naslednjič. Čau! Tako, ne? To je to? Kaj še? La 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 la